Drage gledalke, dragi gledalci, wow, smo že pri tretji adventni nedelji, se pravi še čisto malo in že bomo ob tistem dnevu, ko je res toplo, ob tistem dnevu, ko sprejmemo luč, ob tistem dnevu, ko dete prejmemo v roke in v srce in podoživimo vso tisto milino, na katero se pripravljamo skozi advent. Današnji evangelij tretje adventne nedelje govori o Janezu Krstniku. In sicer, ko so prišli farizeji in drugi duhovniki ga spraševati, pa kdo si ti? Ali si ti Mesija? Pa je rekel, ne, nisem. Ali si ti prerok? Prav, ne. Ali si ti kaj drugega? Pa pravi, ne, prav, jaz sem glas vpijočega v puščavi. Kaj nam to pomeni? To nam pove, da se on zaveda, kdo je. On zmeraj odgovarja, ne, to nisem jaz. In kako bi to lahko na naše življenje danes aplicirali? Mi vsi se predstavljamo večkrat, da smo nekaj, kar nismo. Večkrat se predstavljamo, kako smo močni, kako smo sposobni, kako smo nezlomljivi, ampak ali smo res to? In Janez Krstnik nam tukaj kaže pot, ki pravi, ne, jaz nisem ta velik, za katerega me imate. Zavzem me ponižno držo. Jaz sem le eden, ki kličem s preobrnenju. In tudi mi, kdo smo mi? Ali damo lahko enkrat masko dol? Se lahko enkrat zares vprašamo, kdo pa sem jaz? In zavzemimo to ponižno držo. Jaz sem le človek poln ran. Človek, ki je skusil že marsikaj. Vendar še zmeraj sem ljubljen. Še zmeraj sem pomemben. Pomemben v Božjih očeh. Ker ti Bog ima zame posebne načrte. In ne rabim se jaz pretvarjati, da sem nekdo drug, se poviševati. Jaz sem v mojem življenju, ko sem bil mlajši, sem imel zgled mojega bratranca, ki mi je bil. Super mi je bil. In sem želel biti tak kot on, tako da sem se učil že njegove kretnje. Učil sem se njegovih besed. In sem postajal počas on. Ampak, če sem jaz nekdo drug, kdo bo potem jaz? Kdo bo zapolnil to mesto, ko mene ne bo na tem mestu? In na mesto, da bi postal dober original, sem postajal vedno slabša kopija. Ampak mi nismo na tem svetu, da bomo le kopije. Mi smo na tem svetu, da smo mi, da smo originali, da smo čudoviti. Kajti le, ko sem jaz, tisti zares jaz, ko zaupam v svoje talente, v darove, ko zaupam v svojo moč in ko sledim ljubezni, in to je tista resničnost, katera sem jaz, takrat sem zares lep. In takrat sem tudi zgled drugim. In takrat sem prijeten v očeh drugih in z drugimi. Kajti nismo prijetni takrat, ko poskušamo postati nekaj, kar nismo. In bolje se je poniževati, kot kar poviševati. Kajti, ko se povišujemo, nesemo breme v svojem nahrbtniku, nekaj, kar ni naše. In takrat, ko dajemo nekaj, kar ni zame, nekaj, kar ni naše, postaja vedno težje. In takrat padam dol. Takrat sem zlomljiv. Ko sem pa jaz, resnično jaz, tisti, pa pokončno hodim. Z vsemi ranami, z vso bolečino, postajam jaz. In glas pijočega v puščavi je glas, ki vpije tistega, kjer ni ničesa, kjer je suša, kjer ni življenja. In zato je pomembno, da smo tudi mi v našem okolju, kjer smo, kjer je puščava, kjer ne prepoznajo ljudje več ljubezni, kjer prepoznajo samo to, kar lahko primem v roke, upimo. Drage gledalke, poslušalci, upimo, kličemo k tisti lepoti, kličemo k ljubezni in kličemo k Kristusu. Želim vam blagoslovljen naprejši adventni čas in vse dobro.